Pozdravljeni! To je naš produkt Istrski zajtrk. Vključuje lokalne sestavine za zajtrk za dve osebi in pa pet doživetij. V škatli najdete lokalne produkte, kot so olivni kruh, sezonsko sadje in zelenjava, suho sadje, salama, sir in pa brošuro, kjer si vse o tem lahko preberete. Vabljeni, da tudi vi naročite svojo škatlo z istrskim zajtrkom.